v enem od tvojih intervjujev sem tudi zasledil, da si zelo lepo povzela in si rekla, izziv bo postavljati največjo banko v državi. Ne? Kaj takšnega doživiš samo enkrat v življenju in se vsi tega veselimo. Pa nam povej, kako sploh pride do tega? To so v bistvu zelo dolgoročni procesi. Kako se pol dela take transformacije, pa se v bistvu dela neke sinergije, ko se v bistvu združuje pa kupuje? Proces integracije bank, seveda kolegi v NKBM so že imeli nekaj teh izkušenj. V SKB-ju smo imeli iz preteklosti, sicer so bile to manjše zgodbe, ko smo tudi nekaj manjših bank kupili. To je zelo težko obdobje, bi rekla, za vse, tako za ljudi, ki so zaposleni v obeh bankah, kot za vodstvo. Gre za to, da je pač iz dveh bank treba sestaviti eno zgodbo, eno banko, sestaviti banko najboljših ljudi, ki bo ustrezno suportirala slovensko ekonomijo in seveda prebivalstvo. Dobrodošli v podcastu Beyond Leadership, kjer gostimo izjemne posameznike in odkrijamo nove dimenzije vodenja in njihove talente in recepte za uspeh. Danes imam eno posebno mlado damo pri sebi, tako da sem zelo počaščen, da se je odzvala mojemu vabilu. Tako da lepo pozdravljam, Anita. Zdravo, Marko. Mark, pardon. Tako da, preden gremo v drobovje tvojega izjemnega vodenja, tvoje zelo bogate kariere, bi te jaz sred našim poslušalcem predstavo, da bojo sploh razumeli, v kakšnih dimenzijah jaz govorim. Se pravi, z menoj je danes glavna izvršna direktorica SKB banke, magistrica Anita Stojčovska. Ona ima zelo, zelo močno finančno ozadje in že kar nekaj časa vodi SKB, ima dolgoletne izkušnje na področju bančništva. SKB banke se je pridružila leta 1995, potem pa je od 13. decembra 2019 banko predstavljala kot izvršna direktorica ter članica upravnega odbora. Svojo kariero je začela v banki na več odgovornih položajih, mnogih izmed njih so tesno povezani s komercialo in upravljanje poslovanja strankami in podjetji. Potem pa od leta 2011 so ustvarja strategijo banke kot članica uprave, tako da si v bistvu zelo hitro si šla po stopničkah na vzgor. Si magistrica poslovnih ved, ki je diplomski in magistrski študij opravila na Univerzi v Ljubljani. V SKB banki si pa kariero pričela kot skrbnica podjetij. Drži. Tega se bo pa tudi tega vsega prehoda dotaknila. Ogromno izkušenj si nabrala na komercialnih področjih banke in potem postopoma prevzemala čedalje večje odgovornosti. Zdaj, ena zelo zanimiva stvar je, da si tudi v bistvu že zelo, zelo dolgo časa, oziroma je tvoja karjera zelo močna v bančništvu. Se pravi, si celo karjera res v bančništvu, tako da dejansko spremljaš vse trende od začetka do sedaj, kaj se je dogajalo, vse novosti, digitalizacijo, tako da mi bomo danes imela izjemen pogovor, tako da jaz se že zelo veselim. Tako da, preden greva še naprej v tvoje izkušnje, bi jaz rad začel s takim mal zanimivim vprašanjem in sicer, zmerjati prašam, če bila midva v gimnaziji sošolca, si bila že takrat taka inovativna, si hotla biti v takem svetu, si že takrat dobro upravljala s financam? Ja, ko sem bila v osnovni šoli, srednji šoli in potem tudi na fakulteti, sem bila zelo odgovorna oseba. Drži, da sem sodelovala v številnih projektih, še posebej se mi zdi, da je bilo to v osnovni šoli, ko me cele dneve sploh ni bilo doma, bila sem dejansko, poleg seveda šole, vključena, mislim, da okrog 14 ali 15 raznih krožkov aktivnosti. Spomnim se tudi, da sem bila recimo v OZN, članica OZN že takrat, tako wow. Sem je zdela prav zanimivo, in celo šla sem enkrat potem na enih kongres v Portorož, to je bilo v osnovni šoli, tako. Seveda, finance so meni bile pomembne, že takrat
se bila tudi nek blagajničar, a ne, v tistem v razredni skupnosti, a ne, recimo, če že temu tako rečem. Potem pa, ko je imela mama svoje podjetje, a ne, sem pa dejansko še za njo upravljala tudi določene finančne zadeve, a ne, imela svojega računovodja. Tako da sem se tudi na tem področju potem še kot študent, a ne, dejansko učila, a ne. Tako da je bila to neka začrtana pot, a ne, v smislu, da se bom verjetno v svoji karieri ukvarjala s financami. Čeprav ne, iskreno hotela sem pa biti tudi doktor, a ne, zdravnica, ampak sem potem enkrat ugotovila, da to pa verjetno ne bo zame, a ne, ker sem tudi po naravi dost čustvena oseba, a ne. Tako da me tudi prizadanejo mogoče kakšne zgodbe posameznikov, tako da v zdravstvu, v medicini je teh zgodb pa veliko, ne? Tako da sem se takrat rekla, lej, Anita, drži se financ. Zdaj, voditi tako močno banko kot je SKB, ki jo vsi že v bistvu poznamo, že zelo dolgo časa, je verjeten zelo, zelo super, ampak tudi zelo zahtevno. Dej nam malo povej, a imaš ti kakšno posebno rutino, a imaš kakšen skriven recept za uspeh, kako začenjaš teden, a se ti rada prepravaš v nedeljo. Dej nam malo opiš, kakšni so tvoji dnevi. Ja. Voditi banko je seveda zelo zahtevno, odgovorno. Jaz seveda dve leti nazaj ali pa leto pa pol si tudi zamišljala nisem, da bom jaz vodila banko. Seveda moja karijera je šla postopoma vsake 4 leta, nekako je bila taka perioda, sem zamenjala področje dela v SKB banki, dejansko sem, tako kot si že rekel, 26 let lojalna tej banki, jaz drugih služb nisem imela. A ne. Zanimivo je tudi to, da sem dejansko je začela v SKB delati kot študent in to je bil potem moja vstopnica v to banko. Wow, top. Ja, tako je bilo. Tako da, ja, kako se jaz pripravljam glede svojega delovnega dneva ali tedna? Začnem seveda zjutraj, ko se zbudim, a ne, to prvo, kar naredim, je mečkem potelovadim, ker je naše delo dost sedeče. Sedimo tudi do 12 ur, a ne? Tako da se že nekoliko pozna, a ne, da je treba vzdrževati kondicijo. Seveda v službi sem pa že ob 7. Zgodna. Jaz sem dost jutrni tip, začnem že ob 7, sem mislim, da je ena od prvih v banki, a ne? S tem si vzamem te 2 uri časa pred do 9 ure, s tem, da pogledam pač, kaj se dogaja, dnevno časopisje, tudi kakšno zadevo ponaredim, a ne, zaradi tega, da potem se res posvetim ostalim nalogam, ki sledijo, a ne, tekom super, dneva. Super. Potem, seveda, delo v banki je veliko raznih komitejev, raznih odborov, kjer se pač moramo odločati o določenih stvarih, seveda je treba tudi te stvari pregledati. V tednu si pa vedno poskušam vzeti čas tudi za obisk seveda strank, poslovnih partnerjev in poslovne mreže. Veste, SKB banka ima široko mrežo poslovalnic po Sloveniji. Jaz sem bila v preteklosti pred prevzemom te vloge vodenja banke direktorica divizije za poslovno mrežo in marketing, tako da je pač to nekako moj, kako bi rekla, mi je ostalo v srcu. In ta kontakt z mrežo se mi zdi tukaj zelo pomemben, zaradi tega, ker najprej vidimo, kaj se tudi v mreži dogaja, ne, z našimi ljudmi, z vidika motivacije tudi, z vidika okolja. Ne. Hkrati pa mislim, da to ljudem v mreži zelo veliko pomeni. Vzeti si moram seveda čas tudi za določene stvari, da jih spoznam, da si preberem kakšne novosti, a ne, veliko stvari se dogaja tako v regulativi, kot tudi z vidika tehnologij, sprememb, tako da smo, da moramo biti stalno tudi v updateani, bi rekla, z vsemi novostmi. Zdaj, ko smo člani tudi nove skupine, a ne, že leto pa pol skupine OTP, je ključen tukaj tudi pomemben odnos tudi z mojimi sodelavci v skupini, tako da tudi z njimi vzdržujem ustrezne kontakte, skupaj tudi delamo na določenih zadevah, tako da so to, rečemo, to je približno, bi rekla, vsak dan skoraj 12 ur. Wow.
Res je pa, da si vzamem potem soboto in nedeljo, a ne, to je pa čas zame, za mojo družino, za moje prijatelje. Med tednom je tega malo manj, ampak mislim, da je to tudi potreben čas, da se človek regenerira, da zadiha, da lahko zajame zopet sapo, da gre spet novim zmagam proti. Wow, res super, super. Deva se dotakniti, si že zelo po izpostavila, da so novi trendi, da je digitalizacija. Koliko si lahko danes inovativen v bančništvu? Danes moraš biti inovativen v bančništvu. Vidimo, da imamo nove playerje na trgu, kot so fintechi, kot so neobanke, ki seveda so bolj agilne in hitrejše v svojem razvoju in se tudi hitreje prilagajajo uporabnikom. Seveda so tudi, imajo svoje prednosti, to, kot sem rekla, z vidika razvoja, a ne? Hkrati pa na drugi strani pa trenutno seveda te neobanke še ne ponujajo vseh storitev, ki jih ponujemo klasične banke. Zato se moramo univerzalne klasične banke seveda podvizati, a ne? In svoje poslovne modele, svoj način delovanja prilagoditi, predvsem v smislu potreb strank. A ne? Stranke so tukaj zelo izobražene, tehnologija gre zelo hitro naprej. Vse te stvari, ki so se na novo vzpostavile, pač olajšajo delo in poslovanje strank z bankami in temu se moramo seveda prilagajati. Ne? Tukaj ni, mi tudi veliko vlagamo v razvoj, imamo tukaj tudi zelo dobro podporo matične skupine, ki ima dolgoletne izkušnje, še posebej na področju poslovanja retaila in je seveda vodilna banka na Madžarskem, ne, kjer seveda sledijo vsem tem trendom in tudi nas so recimo letos podprli, da na novo postavimo celotno platformo mobilne in elektronske banke. Super. Skupaj s podjetjem Backbase, ki bo osnova tudi za delo in za nadgradnjo ostalih držav oziroma ostalih bank v ostalih državah, kjer je OTP prisotna. Se pravi, mi smo pilot, seveda je to velika odgovornost, ker se moramo izkazati, moramo zadevo pripeljati do uspešnega konca. Hkrati pa mislim, da je to tudi na eni strani čast ali pa, kako bi rekla, priznanje nam v banki, a ne in našim sodelavcem, da smo na pravi poti. Super. Zdaj, omenila si neobanke, se pravi N26 pa Revolut, ki sta zelo, zelo močna, se pravi nemška pa angleški fintech. Pa me zanima, zdaj tudi mladi, ogromno nekih novih trendov prihaja, pa me zanima tvoj pogled, zdaj, jaz sem kar nekaj časa živel v Ameriki, trenutno veliko sem tudi na Švedskem zaradi našega podjetja in to sta dve države, kjer se v bistvu zelo veliko uporablja tudi kartice pa razne aplikacije za plačevanje, ni veliko keša. Pri nas v Sloveniji pa še zmeraj zelo radi uporabljamo, se pravi cash, fiat, sredstva za plačilo. Kako ti gledaš na to? A bomo kdaj šli v ta preskok, da bomo res šli čisto v brezpapirno poslovanje oziroma plačevanje? Jaz mislim, da trendi so v to smer. Dejansko je tudi, seveda smo narodi nekoliko različni, a ne, vemo, da v Sloveniji je še zmeraj kar dost gotovine v obtoku in tudi ljudje še zmeraj veliko gotovine uporabljajo. COVID je tudi določene stvari spremenil, a ne, in te navade, jaz mislim, da se ne bodo kar tako spet vrnile na stara pota, kjer smo se mogli pač prilagoditi vsi, da smo tudi, mora biti, začeli več kupovati preko interneta, da se poslužujemo kartic, mobilne banke, ki je danes res banka v roki. A ne? Banka, ki ti pač omogoča, da vse te dnevne aktivnosti, dnevne finančne potrebe lahko rešuješ enostavno, a ne? In je to tudi nekako z vidika uporabniške izkušnje je ne samo za mlade primerno, ampak tudi za starejše. To se lahko zelo hitro priuči. Mi seveda spodbujamo to, vemo, da je tudi z gotovino v banki drago poslovati. To je
potrebujemo od zadi poseben ustroj, tako tudi ljudi, a ne, ki s tem denarjem manipulirajo, od zadi je ustrezna varnost. A ne. Naš cilj seveda je, da gremo v čedalje večji del brezgotovinskega poslovanja tudi v bankah. Deva se še malo dotakniti in sicer, ti si že celo kariero v bančništvu, a je bil, ponovno to zmeraj vprašam, a je bil kakšen tak projekt ali pa trenutek na poti, na tej tvoji izjemni poti? Američani temu dostkrat pravijo, da aha moment, se pravi, ko si se pa ti zavedala, pa si rekla, to je to, jaz uživam v bančništvu, jaz vem, da lahko ogromno naredim, rada delam z ljudmi, ker si tudi odlična, ker svoji sodelavci te zelo, zelo pohvalijo. Jaz tudi zmeraj naredim tak skrivno popraševanje malo. In a je bil kakšen tak trenutek pa projekt, ki si se pa rekla, le to je pa to, jaz v tem uživam in tukaj si bom gradila kariero naprej? Jaz moram reči, da jaz v banki res uživam. Res delam tisto skozi vseh teh 26 let, se ne spomnim, da je bil kakšen, mislim, da sem imela samo enkrat nek tak prelomni trenutek, ko sem razmišljala oditi iz banke. Ampak sem se kljub temu takrat odločila, da ostanem. Najbolj pomembno se mi zdijo ljudje, s katerimi delam. Seveda mi je pomembna tudi vsebina, področje, na katerem delam. Delala sem na različnih področjih, tako da mi ni bilo potem neka, da bi bilo potem moje delo postalo rutina. Mislim, da vsakič sem potrebovala neke nove izzive in vsi te izzivi so nekako v periodi 4 let prišli. In mislim, da je ta perioda 4-5 let tudi na svet za ostale kolege, ki morebiti stopajo na neke nove karierne poti, da si vzamejo za cilj, da morebiti zamenjajo to področje dela v roku recimo 4-5 let, seveda, po možnosti v podjetju, v katerem delujejo, ali pa seveda izven, če najdejo še boljše izzive. A ne? Tako da jaz ne bi rekla, da je bil kakšen konkreten nek moment. Delovala sem tudi v Société Générale banki, a ne, se pravi, ko je bil Société Générale lastnik. To so bili recimo tudi neki posebni izzivi, ko pride nekdo nov, ko pride iz tujine, ko prinese neka nova znanja in enako je zdaj, ko smo v člani OTP družine. A ne. Tako da ne bi rekla, da so bili kakšen poseben trenutek. To je nekako življenje ali pa ta življenjska pot ali pa karierna pot me je nekako pripeljala do tega, da sem še vedno tukaj. Super. Peva se vtaknem še ene pomembne teme in sicer me zanima, zdaj ljudje tekom karijere tudi zelo osebno in poslovno rastemo in dostkrat se rad dotaknem tudi stvari, kot je recimo ego oziroma tvoj stil vodenja. Pa me zanima, ponovat, ker smo mlajši, tudi jaz se spomnim še ene 10 let nazaj, ker sem bil mlajši, pa sem začel prve neke odgovorne položaje, da sem precej drugače razmišljal, kot razmišljam danes. Pa me zanima, kako se je pa tvoj stil vodenja spreminjal od tega, da si začela kot študentka, potem si bila skrbnica podjetij, do danes, ko si v bistvu glavna izvršna direktorica in imaš precej večjo odgovornost. Kako se je spreminjala? Absolutno se način vodenja spreminja tekom leta, ker pridobiš nove izkušnje. Pridobiš tudi nove sodelavce, mentorje, prijatelje, med svojimi sodelavci imam kar nekaj tudi prijateljev, tako da na ta način se gradiš. Absolutno sem sigurno na začetku poti naredila kakšno napako v vodenju ljudi, predvsem mora biti na začetku, ko si še negotov, ko postaneš prvič menedžer recimo, sem premalo delegirala, premalo. To izhaja mora biti tudi iz tega, da sem mora biti komu premalo zaupala. A ne? Z leti pa ugotoviš, da vsega seveda ne zmoreš sam, da moraš stvari delegirati, še posebej, ko prevzameš še večje funkcije in še večji obseg dela, a ne? Ali pa večje time. A ne? Tako da je bilo, recimo, sem se naučila, da brez zaupanja, brez spoštovanja, brez skupnega dela v timu ne moreš dosegati rezultatov. Vse ključno pri vsej tej zgodbi pa je, svoje delo moraš imeti rad. To je najbolj pomembno, se mi zdi. Ja, če uživaš, pol pride do tega, tako kot si rekla, 12-urni delavnik. Ja, žal. Se hecem. Deva se dotaknem, če izpostavlja si ekipo zaupanje, pa me zanima, ko si ti postavljala ožjo ekipo,
kaj ti je bilo pomembno, kakšne lastnosti si iskala? Meni je bilo pomembno to, da se med sabo spoštujemo, da imam jaz do njih zaupanje in oni do mene. Seveda, tukaj nisem iskala vse osebe, ki so meni podobne, hvala Bogu, da ne. Iskala sem ljudi, ki seveda pokrivajo, ki imajo drugačno širino, kot mora biti jaz. Na ta način se tudi dopolnjujemo. Želela sem seveda in tudi še zdaj tako delam, da tisti, ki so v ekipi, a ne, delujejo tako na tistih področjih, kjer so strokovnjaki na svojem področju ali pa menedžeri na svojem področju in ki znajo res prispevati veliko in veliko več, kot mora biti recimo bi lahko jaz. A ne. Tukaj smo zelo raznovrstni v recimo ožjem vodstvu banke. Nekateri smo že dlje časa skupaj, nekateri manj časa, vendar smo zelo res ekipa, ki se med seboj zelo dobro spoštujemo in vsi to, kar delamo, delamo res radi in srcem. Ful dobro, top. Deva se dotaknem, če prišlo je zelo zanimivo obdobje, prišla je pandemija, mislim, da je bil 13. marec, ko smo vsi, nismo vedeli, kaj se bo zgodilo, ogromno negotovosti in zdaj ta negotovost je prinesla tudi na ekipe, na zaposlene in ti imaš pod sabo ogromno ekipo. Kaj je bila tvoja prva reakcija? Kako obvarovati zaposlene? Jaz sem prevzela banko 13. decembra in potem se je 2019 in potem se je marca to zgodil. Se pravi, nekdo, ki bi moral banko na novo postaviti v novi matični skupini, a ne, v OTP skupini. Mi smo ravno začeli z integracijskim projektom in se je zgodila pandemija. Tako da je bila naša reakcija, ta prvo, kako je, ali pa moja, obvarovati ljudi. Najprej zaposlene in seveda potem tudi stranke. Mi imamo mrežo poslovalnic, banke smo bile sestavni del kritične infrastrukture, kar pomeni, da smo mogli imeti poslovalnice odprte. Mi smo odreagirali seveda tako, da v manjših enotah, v manjših krajih smo poslovalnice seveda zaprli, prilagodili delovni čas, ampak prvi je bil, kako obvarovati zaposlene. Wow, super, Nara. Peva zdaj, ki si že izpostavila, se pravi, da bojo tudi naši poslušalci malo razumeli, skupina Nova KBM se je v bistvu je postala del skupine OTP, ki je prevzela in tako ste vi v bistvu postali največji igralec na slovenskem trgu. In Mark, tukaj te moram popraviti. OTP skupina je kupila oziroma podpisala pismo o nameri o nakupu NKBM skupine. Ja. Sama transakcija še ni dokončana. Še ni dokončana. Ja. Okay. Čakajo pač na regulatorne odobritve. Tako da računamo, da se bo ta zgodba končala z vsemi temi odobritvami v prvem kvartalu 2022. Postopek je kar dolg, tako da seveda mislim, da je ta odločitev OTP-ja, da kupi še eno banko v Sloveniji z vidika SKB-ja in tudi z vidika Slovenije, mislim, da je pravilna. Gre za res pomembnega regionalnega playerja, ki je v zadnjih letih obsežno kupil banke v regiji in posluje res zelo uspešno. In zdaj, ko se bo to zgodilo, boste imeli v bistvu 30% delež v Sloveniji. Tako je. In v enem od tvojih intervjujev sem tudi zasledil, da si zelo lepo povzela in si rekla, izziv bo postavljati največjo banko v državi. Ne? Kaj takšnega doživiš samo enkrat v življenju in se vsi tega veselimo. Pa nam povej, kako sploh prije do tega? To so v bistvu zelo dolgoročni procesi. Kako se pol dela take transformacije, pa se v bistvu dela neke sinergije, ko se v bistvu združuje pa kupuje? Proces integracije bank, seveda kolegi v NKBM-ju so že imeli nekaj teh izkušenj. V SKB-ju smo imeli iz preteklosti, sicer so bile to manjše zgodbe, ko smo tudi nekaj manjših bank kupili. To je zelo težko obdobje, bi rekla, za vse, tako za ljudi, ki so zaposleni v obeh bankah, kot za vodstvo. Gre za to, da je pač iz dveh bank treba sestaviti eno zgodbo, eno banko,
sestaviti banko najboljših ljudi, ki bo ustrezno suportirala slovensko ekonomijo in seveda prebivalstvo. Pri tem si ne smemo dovoliti velikih napak, ker vsaka taka napaka lahko povzroči nezaupanje naših strank do našega poslovanja, menedžmenta, do prihrankov, ki jih imajo v banki. Tako da je to zelo odgovorno delo. Seveda za vse sodelavce, ki delajo v teh dveh bankah, je seveda tukaj tudi veliko negotovosti, zato ker vemo, da v takih zgodbah, ko pride do sinergij, ko pride do združevanja, je nekaj delovnih mest sigurno odveč. Mi se bomo seveda vsi skupaj trudili, da bomo ohranili čim več teh delovnih mest in da bomo seveda dali priložnost ljudem, ki si želijo delati in graditi banko prihodnosti. Zdaj, v enem intervju si tudi postavila, da ta neka integracija ne bi trajala tam tudi do 18 mesecev. Ne? Da v bistvu se lahko zavedamo s poslušalci, da to je res zelo, zelo previden, detaljen proces, ki ogromne stvari za sabo potegne. Ne? Integracija, tako, ja, ko dobimo dovoljenje, je potem okrog leta in pol čas, ko bo prišlo do poslovne in pravne integracije teh dveh bank. OTP ima pač tak način integriranja bank, seveda obstajajo tudi drugačni. V tem času, teh 18 mesecih, se bo treba odločiti, se pravi, kakšna bo organizacija te banke, kje bo sedež, kakšno bo ime, kdo bo vodil to banko. Se pravi, sestaviti ožjo ekipo, katere sisteme bomo uporabljali, kateri bo core banking sistem, se pravi, osnovni bančni sistem, kako bomo stranke migrirali, kako jih bomo obveščali, katere poslovalnice bodo ostale, katere bomo morali zapreti. Veliko je tle odločitev. Tukaj OTP ima veliko izkušenj. Ravno zdaj so dva meseca, tri meseca nazaj integrirali dve banki v Srbiji, tako da so tam tudi postali najmočnejši. In vso to znanje, ki ga oni imajo, bodo seveda ga delili z nami. Imeli bomo tudi posebno ekipo. Izziv pri tej integraciji pa ni samo integracija sama. Izziv je, kako bomo mi vmes vodili banke. Ker vmes bo te obe banki treba normalno voditi, tako kot sedaj. Run the bank more teči. Poslovanje banke se ne more ustaviti. Ne? Tako da jaz polagam mojim sodelavcem, tudi ko sem bila zdaj v mreži, ko smo šli okrog, tudi sodelavci v centrali, da dejmo v tem času, seveda je ključno, da delamo najmanj tako dobro, kot smo do sedaj. Naša banka je uspešna banka, govorimo o SKB banki, a ne, dobili smo že marsikatero priznanje, a ne, kot najboljša banka v Sloveniji, strani eminentnih časopisov, ki spremljajo poslovanje bank. In to je dokaz, da znamo delati in da znamo stopiti skupaj tudi v takih zgodbah, kot je integracija. Deva se dotakniti, koliko je prednost, ko si del tako močne skupine OTP, kjer v bistvu so že vodilni na Mačarskem, Bolgariji, Črni gori, Srbiji, imajo ogromen izkušen in v bistvu lahko testirate oziroma testirajo rešitve na različnih trgih, pa jih potem tudi v Sloveniji in obratno, kot si že prej spostala, bo v Sloveniji zdaj pilot, pa se bo potem... Koliko je to? Je to šteješ kot neko prednost, da ste del takih velike? Drži, jaz sem delala tudi v času, ko je bila SKB banka samostojna. Še preden je bila kupljena strani recimo Societe Generale, to je bilo 19 let nazaj, takrat je banko vodila gospa Cvetka Selšek. In se spomnim, kako je bilo to, ko smo bili mi čisto samostojni in zdaj, je lepa takrat, ko smo bili znotraj Societe Generale, ko si ti sestavni del velike mednarodne skupine. Prednosti je tukaj veliko. Prvič je to, da dobiš lahko kolege, znanje, izkušnje, tudi napake, a ne, od ostalih držav. Seveda vseh teh držav sistem dela, oziroma kulture so drugačne, je treba ustrezno prilagoditi. Tukaj je ustrezen kapital, tako finančni kapital, intelektualni kapital,
In to, to so prednosti te skupine. A ne? Jaz sem bila še v času Société Générale, a ne? Sem bila tudi ambasador Société Générale, kar pomeni, da smo določene stvari, ki smo jih pridobili v vodstvu v Parizu, lahko delili z kolegi v Sloveniji. A ne? In seveda, ideja je, da tudi zdaj, ko smo sestavni del OTP skupine in ki je še celo bliže zdaj nam, ki so geografsko, a ne? Lahko naše kolege pošljemo na Madžarsko, da pogledajo, kako so določene stvari tam narejene, da, da grejo recimo tudi v Srbijo, a ne, kjer so nam mogoče nekoliko bližji trgi, ali pa na Hrvaško, a ne, kjer je tudi OTP pomemben player. In na ta način gradimo prvič znanje ljudi, pripadnost. Ljudje imajo priložnost, da se tudi kariero gradijo v teh skupinah oziroma teh bankah, ki so sestavni del skupine in vsi tisti, ki imajo to željo, se jim ta želja lahko uresniči. Samo izkazati jo morajo. Tako da teh je veliko prednosti, seveda slabost velikih skupin je, a ne, da so sistemi odločanja potem nekoliko drugačni, a ne. Vendar tukaj je tudi naša naloga, da si pridobimo to zaupanje na strani naših lastnikov in da nam ta, to zaupanje potem nekako izkažejo tudi v pooblastilih, ki jih imamo tukaj, da lahko mi samostojno poslujemo in rešujemo pač zahteve naših strank. Super. Pa se dotaknem, če že prej si zelo lepo izpostavila, da si tudi ti imela mentorje na, na, na svoji poti poslovni. Pa me zanima, tudi ti si zdaj že v vlogi mentorja, kako gledaš na to, koliko je bilo to pomembno za te, da si imela takrat podpornike, da si imela mentorje, ki so ti pomagali, te, te usmerjali? To se mi zdi zelo pomembno, a ne? Zaradi tega, ker oni so bolj izkušeni ljudje, se pravi, so šli že čez neko izkušnjo, poslovno izkušnjo in ti lahko z svojimi dobrimi praksami, pa tudi slabimi, pomagajo, da se, da postaneš bolj uspešen. Jaz lahko rečem, da sem imela res veliko srečo v SKB, da sem imela veliko dobrih menedžerjev, veliko dobrih šefov, ki so prepoznali tudi očitno v meni nek potencial. Tako da jaz mislim, da tudi to, da sem dosegla to pozicijo, ki jo imam trenutno, ni samo izključno moja zasluga, ampak tudi zasluga vseh teh mojih šefov. Ne bi mogla izpostaviti samo enega, ker jih je bilo res veliko, a ne, in šefov in šefic, a ne, ampak moram reči, da z vsemi še vedno slišim. Zdaj tudi moram reči, to sem tudi majčkaj razmišljala, ker sem se pripravljala na današnji tvoj pogovor, da marsikdaj, zdaj, ko sem v tej poziciji glavne izvršne direktorce, da razumem kakšne odločitve, ki so jih moji šefi sprejeli v preteklosti, super, pa se morebiti z njimi nisem strinjala. Ali pa sem celo glasno komentirala, kritizirala, a ne? Zdaj se pa včasih v svoji sobi, ki je zelo velika, a ne? Včasih, ko si na vrhu, si veliko krat sam, usedem in si rečem, aha, kole je takrat, kole ta pa ta odregeral, zdaj razumem zakaj. Ne, ker je recimo podobna situacija, ne, in potem, ko moraš ti tudi nekako odregerati ali pa se odločiti, ne, se odločiš podobno, a ne, in rečeš, zdaj pa vem zakaj. Ne. Ampak takrat mi ni bilo to jasno. Se pravi, izkušnje, kilometrina. Tako, tako je. Jaz mi tudi rad prašam, če bi šla nazaj v preteklost, a bi kaj spremenila, pa kakšen nasvet bi si dala? Dala bi si nasvet predvsem to, da se manj sekiram. jaz sem bila tudi v preteklosti zelo velik perfekcionist. Hotla sem, da pač so stvari res dobro narejene. A ne? Veliko sem vlagala v časa in truda, a ne? Da se to pač pokaže, da je delo res narejeno ali tako v ekipi ali pa kot samostojno, a ne, na začetku je bilo to seveda samostojno, kar je povzročilo tudi to, da je bilo kakšna noč tudi neprespana, ne samo ena, ampak več. Ampak potem čez čas ugotoviš, da se stvari rešijo, da po prespani noči je drug dan zadeva nekoliko, dobi neko drugo perspektivo, zadeve se na koncu tudi rešijo, a ne. Ampak ok, to so pač neke
neke izkušnje, ki jih moraš pač pridobiti, jeti skozi. Vse tudi danes je tako, kdaj pa kdaj se tudi za kakšno stvar, ki mi ne bilo treba se toksikirati, ker včasih tudi nimaš vpliva, a ne? Ja, ali pa ni toliko odvisno od tebe, a ne? Ali pa od tvoje ekipe, a ne? Ampak je dano, a ne? In potem je uzalud, a ne, bi naši, naši bližnji sosedi rekli, a ne, se obremenjivati s temi stvarmi. Ampak to moraš pač jeti skozi sam. Res je, res je, res je. In doskrat je, jaz se tudi doskrat pogovarjam z kolegi zaposlenimi in je zmeraj dobro pogledati pozitivne stvari, neke, če situacija mogoče malo negativna, je zmeraj treba pogledati iz druge perspektive, ne, in definitivno prespati. Točno tako. Drug dan je drugače. Res je. Deva se še tako, prej si zelo lepo izpostavila lastnosti, ki so ti pomembne, ko se stavljaš v že ekipo. Kaj bi pa rekla, če greva v kontrasmer, da je pa danes pomembno za vodjo, kot si ti, za izvršno direktorico, se pravi, ali pa za vodje, ki jih ti tudi postavljaš, kakšne lastnosti mora imeti? Ker vemo, da je danes svet zelo hiter, mora biti digitalno precej pismen, spremlja trende, ko smo šli vlagati v neko stalno izobraževanje. Kakšne lastnosti bi rekla zase, da so tvoje zelo dobre lastnosti, pa kaj ti je pomembno, ko pa postavljaš neke vodje, neke pomembnejše vloge? Ja, z mojega vidika jaz zase lahko rečem, da sem res neka zelo odgovorna oseba, da rada pomagam drugim, da želim seveda, da delamo kot tim. Verjamem v to, da je res timsko delo tisto, ki nosi zmage. Pri tem pa seveda vloge v timu morajo biti ustrezno porazdeljene, ne moramo vsi pokrivati tista področja, ker nas je potem preveč in potem smo vsi preveč pametni, a ne? Seveda moramo pa tudi te razlike v timu spoštovati, a ne? Ker vemo, da vsak seveda ne bo, ima možnost, da izpostavi svojo idejo, da izpostavi svoje mnenje, a ne? In ta mnenje, različnost mnenj, mislim, da je tisto, kar je zelo pomembno, da slišimo. Ne, da smo izrazimo, ampak da tudi slišimo in iz tega potem najdemo tisto, kar je najboljše za vse nas. A ne? Tle je seveda ego, te jaz ne maram, tudi sama nisem ego, nisem tak tip. Tako da je to nekaj tistega, kar bi seveda želela, da tudi v svojem timu sodelavcev in da tudi oni to vrstne stvari tudi spoštujejo. Seveda želimo imeti v timu ljudi, ki so kreativni, inovativni, ki vidijo in ki so željni uspehov. To se mi zdi, da je zelo pomembno, a ne, ker to, ta zmagovalna miselnost ali pa neka želja po uspehu je tisto, kar lahko potem privede vse skupaj, a ne, do uspešnega cilja, a ne, in do rezultatov. Super. Deva se vtaknem še dveh zelo, zelo pomembnih stvarih in eno je, vi tudi veliko vlagate v talente, v razvoj svojih zaposlenih, imate tudi zelo močno skupino. Dej nam malo predstav, ker res, ker sem šel gledati, sem bil navdušen. No, res se vidi, da veliko vlagate v zaposlene. Potem drugo vprašanje se bo pa še malo dotaknil na športa, ker ste tudi velik podpornik, sponzor raznih športov in pa tudi slovenske olimpijske reprezentance. Tako da, peva prvo na talente. Talenti v SKB banki imamo, prepoznavamo talente, se pravi imamo prav poseben proces, kjer identificiramo, kdo so tisti talenti na različnih področjih banke. Z njimi seveda želimo delati v smislu, da jih dodatno izobražujemo, da tudi sami izpostavijo določene želje, ambicije, na katerih stvarih želijo delati. Vključujemo jih v številne projekte. Ravno zaradi tega, ker v projektih se lahko marsikateri talent izkaže tudi kot nekdo, ki je ali vodja, ki lahko postane potencialni vodja, ali pa ga prepoznamo kot nekoga, ki je specialist na svojem področju. Se pravi, pri talentih ne iščemo vedno samo menedžerje, ampak seveda tudi strokovnjake na posameznem področju. Tukaj seveda je to dolgotrajen proces, to ni nekaj, kar narediš danes, aha, zdaj sem ga pa prepoznal, nekaj dam izobraževanj in je to konec. Absolutno ne, tle je treba graditi, tle je treba vlagati v te ljudi, jih slišati, jim omogočiti, da se dodatno usposabljajo, grejo tudi na morebiti na
v skupino ali v druge države, da tudi sodeluje na določenih projektih. Kar nekaj nas je v banki, ki smo že dolgo let v banki in smo bili verjetno tudi mi prepoznani kot talenti, a ne? To so neke zgodbe, ki jih želimo graditi naprej. A ne? V banki smo vzpostavili tudi ekipo ambasadorjev, to so iz različnih področij dela, ki so talenti ali pa ne, ni nujno, da je to talent, ampak želimo, da so to oni tudi tisti, ki kreirajo zgodbo uspešnosti banke in tudi komunicirajo navzdol o vseh teh stvareh, ki jih v banki delamo. Ne? Ker vemo, da komunikacija je ključna, da včasih je, predvsem v bankah, ki smo zelo hierarhične in nekako togo organizirane, a ne? Vse informacije ne pridejo do zadnjega zaposlenega, zato želimo, a ne, da so tudi te naši ambasadori, ki smo jih imenovali, ključni pri naši delitvi naše zgodbe, strategije, vizije, ne samo, da je to vodstvo, ampak da imamo tudi ostale kolege in da tudi te ko-kreirajo našo zgodbo. A ne? Super, noro. Pejva se še dotakniti še ene zelo, zelo pomembne teme, ki sem že prej načel in sicer vi tudi zelo veliko vračate nazaj v kulturo, v šport in ste tudi zaslužni, da je slovenska bakla še nekaj časa nazaj potovala po Sloveniji. Drži. Tako da, dej nam malo povej, ker res veliko vračate, veliko lagate v šport, ste tudi ponosni sponzor olimpijske reprezentance in ogromnim športnikom. Naloga banke je, jaz mislim, da ki deluje v Sloveniji, a ne, da vrača tudi svojemu okolju. A ne. Mi imamo svoje stranke, imamo partnerje in mislim, da je tudi kot uspešna banka, mi moramo tudi nekaj prispevati v razvoju športnem, kulturnem, ekološkem konc koncu in to tudi vračati. Smo letos generalni, oziroma že kar nekaj let, več kot 25 let, smo generalni sponzor Olimpijskega komiteja Slovenije in smo res ponosni že vrsto let na vse naše olimpice, ki so pač zastopali barve Slovenije v svetu. Vidimo tudi letos, kako zadeve potekajo, imamo že 4 medalje. Ja, fantastično. Tako da jaz zelo spremljam te stvari kot mlada športnica. Nisem bila nek vrhunski športnik, ampak sem se veliko ukvarjala s športom. Bila sem tudi v osnovni šoli in potem nekaj let v srednji šoli sem igrala košarko. A ne? Tako da zdaj to tudi naše košarkarje zelo spremljam. Tako da tudi, če bo kakšna tekma v času službe, a ne, si bom vzela ta čas, da bom to tekmo pogledala. Tako da obe tekmi do sedaj sem že pogledala. Seveda je ta zgodba športnikov nekaj, kar se lahko tudi mi sami menedžeri naučimo. Ne? Tukaj se tudi kažejo te vrednote, ki jih gojimo tudi v SKB banki, ki so tudi moje vrednote, a ne, timsko delo, spoštovanje, odrekanje, strast, medsebojna, spoštovanje medsebojnih razlik, skupno delovanje, to je nekaj, kar vidiš tudi pri športnikih, a ne? Koliko je nekega odrekanja, koliko je neki, da ti potem na koncu osvojiš medaljo, a ne? In seveda zasluženo. A ne? Tako da, Slovenska bakla je tudi nek projekt, ki smo ga skupaj seveda z Olimpijskim komitejem in ostalimi podporniki, to moram tudi poudariti, organizirali. Tekla je po vseh občinah v Sloveniji, 211, če se dobro spomnim. A ne? Yeah. Seveda, mi smo to zgodbo vključili tudi naše zaposlene iz poslovne mreže, tako da so bili tudi oni vključeni. Oni so to šteli kot neko priznanje, da lahko tudi oni sodelujejo v neki zgodbi Slovenije. A ne? In seveda, na ta način smo poskrbeli tudi za prepoznavnost naših zaposlenih v lokalnem okolju. Top, super. Se pravi, najljubši šport, če te zdaj vprašam, je košarka. Ja, košarko imam res tako rada, spremljam jo tudi. Seveda sama se zdaj več s tem ne ukvarjam, a ne, več je
kakšnih mal manj adrenalinskih športov, bi rekla, ne? Ampak je špor, košarka je nekaj, kar izraža nek timski duh, je kolektivni šport, kjer vidiš različne vloge posameznikov, tako kot je v podjetjih, a ne? Kjer, ali projektih, a ne, kakorkoli, in kjer lahko iz športa se marsikatero stvar naučiš, kako je treba tudi voditi, kaj je tisto pomembno, da je ekipa zmagovalna, take stvari, no. Mislim, da je to, in zdaj, a ne, jaz tako prav z užitkom spremljam te stvari, sem ti tudi pač povedala, da sem danes... Ja, dej, prosim, nisem te hotel vprašati. Ja, sabo sem prinesla eno knjigo, ker me je pač nekako na to zgodbo košarkarjev, pa ali pa sploh športnikov spomnila, a ne, dobila sem jo lansko leto od enega prijatelja in tudi ukvarja se z coachem, treniranjem in tako naprej. To je gospod Andrej Kunc, Sam v zmagi in v porazu. Naslov seveda govori o tem, da si vodja, a ne, veliko krat si sam, takrat, ko so napake, ko so tudi zmage, a ne, vendar je to odvisno od tebe. Če želiš presešti to zgodbo, a ne, moraš od zadaj imeti ustrezno ekipo, a ne, ki ti tukaj pomaga, in tukaj je v tej knjigi je dejansko on povzel to zmagovalno miselnost, to zmagovalni naboj, ki je vodil naše košarkarje na zadnjem evropskem prvenstvu v Istanbulu do zmage. Yeah. Ampak je on to tako zgodbo prepletil, kako je ta zmagovalna miselnost pomembna tudi v podjetju. Ne? In s temi primeri, kaj se je dogajalo tam na klopi, ob klopi, na igrišču, pred tem, ne? Kako je to potem pripeljalo do tega vrhunca. Ne? In zato, zdaj, ko pa gledam še olimpijske igre, a ne, in ko vidim, kako so uspešni, ne glede na to na konc, kakšen bo izid vsega tega, a ne, vidiš, da so te zgodbe se nekoliko ponavljajo. Ne? Ta zmagovalna miselnost iz leta, mislim, da je bilo 2017, da je bilo ta evropsko prvenstvo v Istanbulu, a ne, je še zmeraj v njih. A ne, še zmeraj v njih in ta žar, ko želijo doseči nekaj več. A ne, in mislim, da je to res nekaj tako, na kar smo lahko ponosni. Ne, se povsem strinjam s tabo. Tudi jaz sem bil v bistvu, oziroma sem še aktiven športnik in se mi zdi, da zelo lepe paralele lahko dajemo med športom pa poslom. Ja, zelo. Zelo velik. In tudi, ko je poraz, se moraš naučiti to vzeti, iz tega nekaj naučiti in pač iti naprej. Ne? Tako je. Tako da jaz se tudi že veselim in tudi sem pogledal obe tekmi, tako da in verjamem, da imamo res noro ekipo, res izjemne fante. Drži. Peva še malo naprej in sicer, ok, košarka je bila včasih tvoj prvi šport, pa me zanima, kako pa ti danes poskrbiš za tvoj stres, da se odklopiš, da imaš malo v bistvu časa za se. Ja, jaz zdaj vsako jutro malo potelovadim, tako da ene, preden grem v službo, je pol ure, si vzamem časa, da naredim nekaj vaj, zaradi tega, ker enostavno, tako kot sem že prej omenila, veliko sedim in je pač se mi določene stvari že tako pojavljajo in si ne bi želela poslabšati svoje kvalitete življenja, bi rekla. Drugač pa med tednom je teh, rečemo, nekih takih aktivnosti manj. Vzamem si res čas soboto, nedeljo, praznike, tudi v času svojih dopustov, ko sem zelo, zelo rada potujem. Zelo. Hkrati pa sem si vzamem čas iti v naravo. A ne, to mi je tako, ali s kolesom, ali peš, nisem nek velik hribolazec, ne, ampak vsen grem rada v gost, kjer je neka tišina, kjer sem lahko tudi sama sabo. Top. Najljubše potovanje do zdaj, ki si ga imela, ali pa destinacija? Ja, bila sem, recimo zelo sta mi bila všeč Sešeli in Šrilanka. Top. Hodno. Ja. peva se še malo dotakniti tebe, osebno, se pravi, Anite, daj nam malo povej, kaj rada bereš, aj kakšna serija, ki jo rada gledaš. Zdaj, za najljubšo knjigo si izpostavila Mladega princa. In, mali princ, ja. mali princ, ne, ja. Mladi, pardon. In je res zelo, zelo dobra knjiga. A imaš tam
imaš kakšno zgodbo ali kako te je... Ali... Mislim, Mali princ sem izpostavila, seveda sem prebrala veliko več knjig, ne sej knjig. Izpostavila sem zato, ker je ta zgodba, ta knjiga, vsakič, ko jo prebereš, jo gledaš nekako drugače. Ja, ne? Ko smo jo brali v osnovni ali srednji šoli, a ne, smo to vzeli tako, ne? Pač moram nekaj prebrati. Ne? Ko jo prebereš tekom nekih življenjskih prelomnic ali pa dogodkov, a ne, jo pa se opet vidiš drugače. A ne. Tako da mi je ta zgodba bila tako, nekako pri srcu, ni neka dolge zgodbice ali pa karkoli, ampak je tako simple, a ne. Enostavno in ti da nekaj življenjskih naukov. A ne. Televizije ne gledam dosti. Moram reči, da ko prijem domov, se poskušam delati neke normalne stvari, ki jih pač mora človek doma tudi podelati. A ne? Tako da si ne vzamem časa za televizijo in tudi temu ne pogrešam teh stvari. Seveda, ko v mladosti mi je bilo recimo taka serija zelo lušna Prijatelji, a ne? Iz vseh teh zgodb, iz vseh teh dogodivščin. Rada sem v družbi mojih prijateljev, zelo rada se zabavam. Malo pogrešam teh žurk, ne bi rekla, ko smo, seveda jaz sem bila, to moji kolegi ali pa prijatelji vedo, da sem ena od takih, ki praviloma zapustim prizorišče med zadnjimi. Se pravi, srce zabave oziroma duša zabave. Tako bi rekla, noge me bolijo polno, ne, tako da, ko prijem domov, pa rabim en par dni, da prijem sep, ker zelo rada tudi plešem, tako, no, mislim, rada sem veseli družbi, no. To mi je nek način sproščanja. Deva se še dotakniti, to sem hotel že prej vprašati, in sicer konstruktiven feedback in pa napake. Zdaj vemo, da živimo v času, kjer napake načeloma je tudi treba malo delati, da se iz njih kaj naučimo. Pa me zanima, kako ti na to gledaš, na delanje napak, na inovativnost? Tako kot si rekel, seveda, v življenju je tako in v poslovnem, tako kot v privatnem, a ne, človek dela napake. Seveda vsi pravimo, da se iz napak želimo naučiti. Jaz bi rekla takole, a ne? Seveda napake nas podučijo, da določenih stvari ne ponovimo, vendar mislim, da je bolj pomembno, da se učimo iz uspehov. Se pravi, da namesto, da analiziramo, kaj smo naredili narobe, a ne, poiščemo res neke svetle točke, kaj smo pa naredili dobro. Tudi jaz s mojim kolegom, ko jih spremljamo, recimo z vidika prodajnih rezultatov ali karkoli, a ne, ali pa vidimo, da je recimo eden ful uspešen, a ne, medtem, ko ostali pa ne gre prodaja, a ne, pa rečemo, pa dej, pokliči, a ne, pa vpraši tega kolega, kaj je naredil on, kakšen ima on pristop, ne, a ne, namesto, da jih kritiziramo, a ne, zakaj tega ne uspejo, a ne. Tako da izpodbujamo te stvari, da se učimo iz uspehov in iz dobrih praks. Top, to mi je ful všeč, kaj si zdaj rekla, da v bistvu iščete pozitivne stvari, top, noro. Kakšen je pa tvoj pogled na ta konstruktiven feedback, ker doskrat se hecamo pa pravimo, da je ta metoda sandwich zelo popularna, se pravi, da pohvališ, potem rečeš nekaj slabega, to pa ni okej, pa spet rečeš, ampak si pa zelo super. Pa. Ja, konstruktiven feedback seveda mora biti in ga seveda je treba koristiti. Dejstvo je, da verjetno smo v naši naravi, da nam je lažje kritizirati, kot nekoga pohvaliti. To sem se tudi jaz veliko krat zalotila, ne? Tako da te stvari pač poskušam tudi seveda popraviti, ne? Da za določene uspehe, tudi če so majhni, ne? Je treba ljudi pohvaliti. Ne? In to je tisto, kar gradi potem ekipo, da tudi če se kdaj zgodi kakšna napaka, seveda ne, da je to namerna in da ni ponavljujoča, da imajo neko psihološko varnost, ne? Da na napakah se seveda lahko učimo, ampak mislim, da se največ naučimo lahko od uspehov. Kaj bi pa rekla, da je pa tvoj največ uspeh? A je kakšen tak projekt ali pa kakšen trenutek? Da bi rekla, mislim, projektov smo imeli, v katerih sem bila jaz sama udeležena, je bilo ogromno.
A ne? Zdaj, da je to bil izključno, samo moj projekt ni bil. Vedno je bilo tako, da smo bili ekipa ljudi, ekipa, ki je pri tem sodelovala. Tako da vsi te dosežki, tako kot sem že tudi to rekla, ne, da sem zdaj, kjer sem, a ne, niso bili vedno in izključno samo moja zasluga, a ne, seveda je tudi moj doprinos bil pomemben, ampak so to kariero mojo gradili tako mentori, moji bivši šefi, prijatelji in seveda konc koncev tudi družina. Ne. Ful dober. Peva še malo, že prej sem te poti pomalo v tvojem osebnem življenju, kaj pa hobi, kaj rada počneš? Tako, kot sem rekla, sem že omenila, ja, rada potujem, rada sem v družbi prijateljev, rada plešem, rada tudi kolesarim, seveda spet ne tako kot Roglič, a ne pa Pogačar, to je fenomenalno in to so iz nekega drugega planeta, a ne. Toliko, kakor sama mislim, da zmorem. No? Včasih se seveda malo bolj pritisnem, a ne seveda, ker včasih je treba tudi kaj več narediti, ne? Ampak se ne forsiram v smislu, da zdaj pa za vsako ceno nekaj je treba. Ne? Tako da to, rada sem v družbi mojih dveh nečakov in ene nečakinje. A ne? To smo tako zelo, zelo povezani, tudi skupaj veliko potujemo. Svojih otrok nimam, ampak ti trije so moji otroci. Dobar. Zdaj, ti rada zelo pečeš sladice. Ja. Kjer so te top sladice, ki jih rada delaš? Ta zadnja, jaz, ja, vsakič, ko imamo kakršnokoli družinsko srečanje, je moja mama tista, ki na veliko kuha, jaz sem pa tista, ki peče sladice. Ne? In nekaj časa je bilo najbolj popularen tiramisu, različnih, se pravi, ne čisto kavni samo, ampak tudi sadni in tako naprej. Zdaj, na zadnje je bila pa top torta Nutella mascarpone. Wow. In so vsi moji v družini, a ne moram reči, da so pojedli tisto torto v enem mahu. Tako da sem rekla, lejte, če kdaj se odločim, da več ne bom delala v bančništvu, a ne, in se bom odločila kakšen drugi poklic, lahko da bo to eden od poklicov, kjer se bom odločila. Masterchef. Masterchef za pečenje. Ja. Ful dobro. Zdaj, pri aplikaciji sva pa ista. Si izpostavljala, da je tvoja ena najljubših aplikacij je LinkedIn. Jaz imam tudi blazno rad LinkedIn. Ja, mislim, LinkedIn mi je tako, na eni strani je zelo profesionalna aplikacija, ne? Hkrati dosežeš veliko ljudi iz tvojega področja, iz tistega področja, kjer te zanima. Hkrati imaš na dosegu rok vse informacije, ki jih hočeš imeti, ki te zanimajo. Vse je nimi, ker določene aplikacije ali pa so že morajo biti preveč grejo v neko področje, ki meni nekako ne sede. A ne? Tle je res nekako profesionalno, na ustreznem nivoju, omogočati, da hitro prideš v stik z nekom, a ne, tudi če njegovih kontaktov nimaš tako telefonske ali pa e-maila, ampak greš tukaj pa mu pošleš, tako tebe. Si ti do mene pristopil, ja, drži. Tako da to mi je tako, nisem lih nek fan velikih aplikacij ali pa česarkoli, ampak ta recimo mi je bila pa res, mi je pisana, no, tako bi rekla. Ja, wow. Tudi veliko uporabljam. No. Wow, jaz sem navdušen. Anita, zdaj ima pa še najpomembnejše vprašanje in sicer jaz zmeraj mali zovem moje izjemne goste, in sicer mi imamo že kar lepo število poslušanj, ja. Že preko 50 tisoč in res lep community. Pa me zanima, kaj bi bil tvoj nek zaključni nauk ali pa nauki, ki bi jih našim mladim in pa tudi že starejšim poslušalcem rada predstavila, ker imaš res bogate, bogate izkušnje. Nauk je, mislim, zelo enostaven. Ne? Ključno je v poslovnem in tudi privatnem življenju. A ne? Spoštovanje en do drugega, zaupanje, delati tisto, kar delaš v življenju z ljubeznjo in strastjo in seveda spoštovati različnost, drugačnost in imeti pogum. To se mi zdi, da je ključno v vseh zgodbah, tako v privatnem življenju kot v poslovnem. Wow, brez besed, super. Dragi poslušalci, še enkrat z nami je bila izjemna glavna izvršna direktorica SKB banke,
magistra Anita Stojčevska, mentorica, jaz bom rekel tudi inovatorica in pa trendsetrka na področju bančništva. Tako da, Anita, hvala, jaz sem zelo navdušen in res hvala lepa. Hvala tudi tebi. Bilo mi je zelo prijetno. Spremljate nas na vseh 13 kanalih, kot so Spotify, Apple, Google, Castbox in pa tudi YouTube, LinkedIn, Instagram in pa Facebook, kjer imamo že ogromno skupnost, kjer nas je preko 2000. Imamo pa tudi novo spletno stran beyondleadership.si. Se že veselimo vaših novih poslušanj in pa dogodivščin.